bezne in sprave med ljudmi in se zaupanjem obrnimo svojimi prošnjami k njem. Prosimo za slovensko cerkev, da bo resnica v naših učencih verno posredovala mlajšim rodovom za globlje razumevanje slovenske resničnosti. V letu svetega Jožefa prosimo za blagoslov v družinah, da bodo polne veselja in odprtosti za življenje, ter se bodo trudile živeti vrednote, za katere je skrvavilo na tisoče mladih fantov, mož in očetov. Hvaležnim sem Slovencem po svetu in zamejstvu, da so si prizadevali za svobodno in neodvisno Slovenijo ter pripomogli k njenemu priznanju v tujini. Prosimo, naj jih Bog še naprej blagoslavlja in krepi ter jim daje moč za ohranjanje zvestobe Bogu, slovenske pesmi in besedi. Prosimo za bistrega duha, da bi znali zdravo presojati prihodnjih 30 let in odločno podpreti sposobne, poštene voditelje, ki si prizadevajo za resnico in pravico, kar bo našo domovino Slovenijo ponovno pripeljalo v čas pomladi, medsebojnega razumevanja in blaginje. Prosimo, te usliši nas. Prosimo za storilce zločinov in njihove potomce, da bi presegli zapoved molka in spregovorili, da bi dosegli milost, kesanje in obžalovanje, ter našli notranji mir v Božjem odpuščanju. Prosimo, te usliši nas. Danes v Vroških breznih še posebno prosimo za izdano in pobito slovensko narodno vojsko in druge pomorjene, za vse nepokopane, za vse žrtve vojne in revolucije in za umrle člane nove slovenske zaveze. Naj počivajo v Božjem miru. Prosimo, te usliši nas. Vse to te prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Amen.